Ramba, Nejca Vidmarja, ki je rešil domžalska vrata in pa še ena izjemna priložnost, takole sam pred vrati Tavar, krat je zadev le zunani del mreže. Do konca dvoboja napad Maribora za zmago, podaja na drugo vratnico in... Najprej je streljal Jankovic, takole je meril oddaleč in priboril si je strel z leve, ampak obramba Celjano na pravem mestu. V drugem polčasu najprej nevaren Novakovic, ki je že premagal Zalokarja, ampak na golovi črti so rešili lestvice. Peta minuta podaja Jankoviča za Mendija, ki je meril, ampak je zadev še na tretji zaporedni tekmi v prvi ligi. Tokrat je vijoličaste popeljal do preloka, je z glavo predvsej zgrešil, potem pa izjemna priložnost za povišene prednosti. Jankovič je doma nujno rabil nove tri točke proti velenjskemu Rudarju. Pred tekmo na dan tekme odstopil je, potem pa 29. minuta in gol za Maribor. Jean-Philippe Mendy je bil pred vrati, lepo pregravanje Jankoviča in Mendy za 1-0. Maribor je vodil in bil na dobri poti, da bi zmagal v novem mestu. Tole je bila akcija Jankoviča, ki je izvrstno pregraval in podal pred vrata, kjer se je na pravem mestu znašel. Je pa zasluženo znižanje rezultata. Mendy je podal do Jankoviča, ki je lepo prišel v kazenski prostor, njegov strel je zaustavila vratnica, toda na pravem mestu se je znašel Grega Bajde. Sledila sta še dva gola Novakoviča, v 101. In pa v 105. minuti. V razburljivem finalu je bil prvi vrhunec vodstvo Maribora v 7. minuti, ko je Jankovič lepo našel kapho, ta je natančno zaključil z glavo. Za Maribor suvereni Jankovič.